Torej, lepo pozdravljeni na današnji predstavitvi v okviru Odprte akademije. Moje ime je Mitja Volk Iskrič in za začetek bi vam rad povedal par informacij glede današnje predstavitve. Predstavitev se snema, posnetek pa bo kasneje na voljo na našem YouTube kanalu knjižnice CTK. Na koncu predstavitve bo krajša razprava, pred katero bomo snemanje ugasnili. Trenutno imate ugasnjene mikrofone, ko pa se bo razprava začela, jih bomo aktivirali. Če se vam med predstavitvijo utrnijo kakšne misli ali vprašanja, jih prosim postavite v pogovorno okno, chat, ali pa jih postavite kolegu po koncu predstavitve v razpravi. Današnja predstavitev nosi naslov Odprta znanost v programu Obzorje Evropa, drugi del, ravnanje z raziskovalnimi podatki. Magister Miro Pušnik bo v okviru Odprte akademije nadaljeval s pregledom politik programa Obzore Evropa. V predstavitvi bo orisal ključne načela ravnanja z raziskovalnimi podatki, poskušal bo odgovoriti na vprašanja, kot so, kako morajo raziskovalci ravnati v zvezi z ravnanjem z raziskovalnimi podatki pri prijavi na razpise v okviru programa Obzore Evropa, kaj so nujne sestavine načrta ravnanja s podatki v tem programu, torej NRRP oziroma po angleško DMP, kako opisati izvor oziroma provenienco podatkov, katerim kriterijem morajo ustrezati podatkovni repozitoriji, kako zagotoviti čim boljše možnosti za ponovno uporabo in kako do sredstev za ravnanje s podatki. Sedaj pa predajam besedo. Ja, lep pozdrav, upam, da se slišimo, oziroma če se ne, mi prosim, pošljite kako sporočilo. Dobrodošli na naslednji predstavitvi v zvezi z politiko odprte znanosti v programu Obzorje Evropa. Danes se bomo pogovarjali o raziskovalnih podatkih, le to, da osvežimo spomina. Nazadnje smo se pogovarjali o nekih temeljnih načelih diseminacije, potem smo šli skozi odprti dostop, politiko odprtega dostopa v splošnem in pa na koncu smo pogledali tudi objave, politiko odprtega dostopa na področju znanstvenih objav. Zdaj nadaljujemo z raziskovalnimi podatki. In sicer, kot smo že omenila, sama politika odprte znanosti v obzorju Evropa predvideva tako, obvezne prakse odprte znanosti, kot tudi neke priporočene. Ravnanje z raziskovalnimi podatki je ena izmed obveznih praks in je tudi ena izmed najbolj kompleksnih praks. Zato je potrebno, zelo dobro upoštevati vsa navodila, priporočila, pa tudi po mojem mnenju bo potrebno kar nekaj znanja v to vložiti, da se sam program dobro pripravi. Prijava. Včeraj sem se pogovarjal z enim izmed kolegov, ki se ukvarjajo potem z analizami uspešnosti prijav na teh projektih in dejansko so ugotovili, naši financerji, da so temeljni problem, da so bistveni problemi pri prijavah ravno na področju odprte znanosti. Če se spomnite, iz prejšnjih preteklih predstavitev, odprta znanost se upisuje v prijavi v razdelku metodologija in sicer znotraj te metodologije v razdelku zagotavljanje kakovosti. Ta segment je zelo pomemben in znotraj tega ravnanje z raziskovalnimi podatki še posebno. Zdaj, mora biti za začetek neka temeljna načela, kaj pričakujejo financerji pri ravnanju z raziskovalnimi podatki v obzorju Evropa. Temeljno načelo je, da je treba s podatki ravnati po načelih fair. Podrobneje si bomo ogledali, kaj to pomeni, zelo podrobno bomo šli skozi to. Eno izmed načel fair ali pa da rečem eno izmed spremljajočih načel teh načel fair ali pa tega standarda fair je tudi ravnanje po načelu odprto, kolikor je mogoče, zaprto, kolikor je potrebno. To so neke
neke temeljne zahteve, se pravi, raziskovalci morajo odpreti podatke v čim širšem možnem obsegu in jih zapreti, kolikor je res nujno zaradi določenih ali zakonskih ali drugih zahtev, bomo tudi videli, kakšne so možne izjeme in pa seveda ravnanje po načelih fair, ki je postalo pravzaprav že neločljiva, bi rekel, sestavina tega ravnanja z raziskovalnimi podatki v evropskem raziskovalnem prostoru. Zdaj, zakaj z načeli fair? Ne? Zato, ker načela fair omogočajo, bi rekel, ponovljivost, se pravi, samega raziskovalnega dela, ki ga nekdo upravi, ali pa tudi uporabo, recimo, ponovno uporabo recimo znanstvenih izsledkov, recimo rezultatov raziskav ali pa recimo urodi, ki so kot recimo neke vrste znanstveni izsledki v samem, bi rekel, se pravi ponovno uporabo, a ne? Reuse rečemo temu. Zdaj, kaj je to pravzaprav ravnanje z raziskovalnimi podatki? RDM je tudi pogosto končnica Research Data Management, a ne? Se pravi, to je nek proces v življenjskem ciklu raziskav, ki vključuje, mi temu rečemo, ustvarjanje, a ne? Ampak to ustvarjanje ima lahko, je zelo širok pojem, a ne? To pomeni pridobivanje oziroma zbiranje podatkov na kakršenkoli način. Potem ravnanje pomeni tudi organizacijo teh podatkov, potem digitalno skrbništvo, a ne, curation, shranjevanje podatkov, a ne, potem dolgoročno hrambo, predvsem hrambo podatkov, se pravi, dolgoročno hrambo, v tem smislu govorimo o trajni hrambi tudi, a ne, potem zagotavljanje varnosti teh shranjenih podatkov, zagotavljanje kakovosti podatkov po določenih kriterijih, dodeljevanje trajnih identifikatorjev, tako imenovani PIDI, persistent identifiers, a ne, zagotavljanje meta podatkov na ustrezen način, ne? Dodeljevanje ustreznih licenc za uporabo, ponovno uporabo in recimo drugih postopkov za izmenjavo, deljenje ter, kot sem že rekel, ponovno uporabo. Ne? Skratka, to je kar velik spekter različnih upravil. Problem, ki ga jaz vidim, a ne, v Sloveniji je, da Slovenija nima vzpostavljene neke mreže podatkovnih stewardov oziroma, da se ta del, to delo ali pa te naloge ne upravljajo strukturirano ali pa fokusirano, a ne, kot se mora biti v tujini, tako da bo vse v začetku programa Obzorje Evropa kar veliko dela ali pa veliko bremen tudi na knjižnicah, a ne, da bodo z ustreznimi poznavanji bibliografskih in pa sorodnih standardov, a ne, recimo metapodatkovnih in podobno, lahko pomagajo raziskovalcem pri pravem razumevanju, pravilnem razumevanju zahtev. Se pravi, ravnanje z raziskovalnimi podatki je nepogrešljiv del raziskav, ne? Se pravi, nemogoče je, da pač vsaki raziskavi, kjer se podatki zbirajo ali se ponovno uporabljajo s temi podatki, na nek način ravnamo. Tukaj je zelo pomembno dobro načrtovanje in tlele imam počrtano odgovornega ravnanja. To ni neka floskola, zdaj odgovorno ravnanje, vse vemo, kaj to pomeni, vsi smo odgovorni, ampak odgovorno ravnanje pri ravnanju s podatki je prav poseben skupek načela, ne? In ta Responsible Research Data Management oziroma odgovorno ravnanje s podatki je neke vrste standard, ki ga financeri v programu Obzorje Evropa zahtevajo. Zakaj to je odgovorno ravnanje s podatki, a ne? Spet ponavljam, a ne? To je ravnanje v skladu z etičnimi načeli, se pravi, pač podatke moramo zbirati, bi rekel, ne smemo jih potvarjati, ne smemo jih si izmišljevati in tako naprej. V skladu z načrtom ravnanja, a ne, z raziskovalnimi podatki, ki ga izdelamo, v skladu s politikami financerjev, ter v skladu z drugimi interesi, kakršnimi koli, lahko raziskovalca, lahko institucija, a ne? Skratka, in ključno načelo odgovornega ravnanja spet, a ne, Obzorje Evrope, ravnanje po načelih fair. Se pravi, eno izmed bistvenih sestavin tega odgovornega ravnanja s podatki je omogočanje ponovne uporabe raziskovalnih podatkov. Zdaj, v Obzorjih Evropa financeri pričakujejo, da bodo informacije zbrane običajno v digitalni obliki, a ne, se pravi, ustvarjene ali na kakršenkoli drug način pridobljene. In to so različni
rezultati različnih raziskovalnih postopkov, od statistik, raznih statističnih rezultatov, rezultatov poskusov in tako naprej. Skratka, to verjetno poznate, a ne? In se tudi so raziskovalci tu zelo doma, tako da tukaj se s tem biti podrobne ne bi zdaj obadali. Zdaj, morbit bi podrobneje pogledali načela fair. Ne? Zakaj? Zato, ker dobro razumevanje teh načel fair je izjemnega pomena pol za vse nadaljne postopke, tudi za recimo pripravo načrta ravnanja s podatki in pa potem za samo ravnanje s podatki sploh. Ne? In tukaj lahko knjižničari, če kak knjižničar danes vidim, da jih je kar nekaj, ne? Bistveno pomagamo raziskovalcem zaradi tega, ker marsikjerega od teh standardov ali pa kazalnikov znotri načel fair zelo dobro poznamo. Zdaj, načela fair se uporabljajo ne samo za ravnanje z raziskovalnimi podatki, ampak za ravnanje z vsemi izsledki raziskava. Ne? Se pravi tudi recimo programska oprema, ki jo ustvarimo pri recimo pri dobivanju podatkov, mora biti deljena po načelih fair. Ali pa recimo razni protokoli, razni drugi, kakršnikoli raziskovalni izsledki, a ne? Konc koncu tudi objave, a ne? Ampak pri objavah itak vemo, da se lahko ponovno uporabijo, brez problema seveda z citiranjem in tako naprej. Zdaj, verifikacija, to je tudi en termin, ki ga pogosto srečujemo. To je proces pretvorbe podatkov v obliko skladno z načeli fair. To je zelo pomembno, a ne? Da pač bomo videli, da sami podatki, tudi če so odprti, še niso fair in obratno. Zelo velik pomen je, ali pa da rečem, bistvena prednost bo v primeru, ko bodo podatki strojno berljivi. Tukaj imam jaz podatki in metapodatki na tak način označeno, a ne se prav govorimo o metapodatkih, ki so strojno berljivi in podatkih samih, ki so strojno berljivi, a ne. To se bo zdaj kar dost pojavlja, tako da ta meta v oklepaju pomeni metapodatki in podatki, a ne. Zdaj prvi sklop načel in sicer označimo jih črko F, a ne, zagotavljanje najdljivosti, findable, a ne, pomeni, da morajo meta podatki in pa podatki biti dostopni, oziroma biti enostavno najdljivi, ne, dostopni, se upravičujem, to je naslednje načelo. Se pravi, enostavno najdljivi tako strani fizičnih uporabnikov, kot recimo raznih iskalnih algoritmov ali pa robotov. A ne? Tukaj imamo štiri, bi rekel, podnačela oziroma štiri, bi rekel, bistvene kazalnike, ki jih moramo izpolniti in dejansko jih tudi obzorje Evropa zahteva pravzaprav zelo natančno, a ne, bomo kasneje pol videli v načrtu. Se pravi, metapodatki in podatki morajo biti opremljeni s PID-om, a ne, se pravi, s tem trajnim identifikatorjem digitalnih objektov, recimo z DOI ali z HANDLE ali z URN ali s kakim drugim. Podatki morajo biti opisani z obogatenimi metapodatki. Podrobneje bomo to videli v zadnjih načeljih, tako imenovani reuse, v ponovni uporabi, a ne. Namreč obogateni metapodatki lahko zagotavljajo kakovostno ponovno uporabo. Tukaj se bomo tudi dotaknili potem provenience podatkov oziroma izvora podatkov. Metapodatki morajo vsebovati enoličen identifikator podatkov, ki jih opisujejo. Se pravi, ključno je, da je med metapodatki tudi recimo spletna povezava na podatke same. A ne? Se pravi, to je tudi eno temeljno načelo. In pa metapodatki morajo biti, in pa podatki sami, a ne posledično tudi, morajo biti indeksirani, ne bodo indeksirani v kakšnih izmed bibliografskih indeksov, ki omogočajo iskanje. A ne? Tako da, recimo, govorimo o repozitorijih, govorimo tudi recimo o kakih citatnih indeksih, recimo Data Citation Index obstaja, a ne, in tako naprej. Skratka, najdljivi morajo biti potem z možnostjo recimo iskanja v čim širši obliki. A ne. Tudi v kaki podatkovni zbirki, bibliografski, boste našli recimo kot tip dokumenta, ne monografija, ne članek, ampak dataset recimo, se že zelo pogosto to pojavlja. A ne. Potem imamo drug sklop načela, ne, ki jih označujemo s črko A, zagotavljanje dostopnosti, accessible, a ne. Podatki morajo biti accessible, se pravi enostavno dostopni,
ne glede na to, ali so odprto dostopni za uporabo, ali je potrebna kakšna autentikacija ali avtorizacija, a ne? Se pravi, metapodatki in podatki so dostopni za uporabo pripadajočih identifikatorjev po nekih standardih komunikacijskih protokoljih. Ko govorimo o enostavni dostopnosti, govorimo ravno o tem, a ne? Komunikacijski protokoli ne bodo odprti, brezplačni in univerzalni, recimo to so protokoli HTTP, HTTPS, FTP in podobno, a ne? Skratka, neki standardni protokoli, ki jih uporabljamo. Zdaj, če je potrebna autentikacija, avtorizacija, je pa pač tak protokol naj to omogoča, a ne? Skratka, da se preko teh procesov, a ne, pride do samih podatkov, a ne? Potem je ena ključna stvar je tukaj še, a ne, da metapodatki ne ostanejo dostopni tudi potem, ko podatki sami niso več na voljo, a ne? Recimo lahko se zgodi, da določenih raziskavah nekateri podatki pač zaradi kakršnekoli vsebinskih, organizacijskih ali tudi formalnih razlogov niso več dostopni, ampak metapodatki ne bodo dostopni. A ne? To je tudi zelo pomembno raziskovalcem povedati, ne? Da pač so pri podatkih, pri delu s podatki so metapodatki izjemnega pomena. Tako ostane sled, a ne? Da se je nekaj na tem področju naredilo, a ne? Kljub temu, da podatki niso več dostopni, pa imamo informacijo o tem, da nekaj na tem področju je bilo narejenega. A ne? Potem je interoperabilnost, se pravi, označujemo za črko I, a ne? In podatki morajo biti praviloma, a ne, integrirani z drugimi podatki. Se pravi, morajo biti del širše slike, morajo dopolnjevati druge podatke, a ne, omogočati uporabo aplikacij ali delovnih procesov za potrebe analiz, hrambe in pa različnih vrst procesiranja. A ne. Se pravi, podatki morajo biti, če rečem temu, uporabljivi, a ne. Se pravi, morajo imeti svojo funkcijo. Se pravi, to pomeni, da morajo biti in tako metapodatki in podatki zapisani v formalnem, splošno dostopnem in široko uporabljenem jeziku za razširjanje znanja. Se pravi, predvsem v znotri recimo določenega, izbranega znanstvenega področja je to izjemnega pomena, ker s tem olajšamo ponovno uporabo. Metapodatki ne uporabljajo geslovnike, a ne, ki sledijo načelom FAIR, a ne, in pa metapodatki morajo oziroma je priporočeno, da vključujejo in pa podatki seveda, da vključujejo tudi sklice na druge podatkovne sete oziroma metapodatke o tem, ne, skratka, čim več navedkov. In pa še potem reuse, ne, ponovna uporaba, kar je ključni cilj FAIR in tudi ključni cilj obzorja Evropa, a ne, na tem področju, se pravi, optimizacija ponovne uporabe podatkov. In zdaj, da bi to dosegla, ne, morajo podatki imeti, podatki biti zelo dobro opisani, da omogočijo ponovljivost, a ne, in kot smo že rekli, ponovno uporabo, a ne. Tako da metapodatki in pa sami podatki, a ne, morajo biti opisani bogato in z mnogimi ustreznimi atributi, ne bodo opremljeni z ustrezno licenco, ki omogoča ponovno uporabo, a ne, v tem primeru ali CC BY ali CC 0, a ne, nič. Izvor podatkov oziroma provenjenca podatkov in metapodatkov ne bo zelo natančno opisana, a ne, se pravi, na kak način, kaj to je, kaj je v podatkih, bomo to hmalo videli, kaj to pomeni. In pa podatki, metapodatki izpolnjujejo uveljavljene standarde ali pa zahteve uveljavljenih standardov na posameznem raziskovalnem področju. A ne. Se pravi, zaželjeno je, a ne, da so predvsem metapodatkovne scheme so recimo po nekih standardih izbrane, vemo, da obstajajo in bomo tudi videli, kje si lahko najdemo, a ne, pomagamo v zvezi s tem. Zdaj, tukaj je en spletna stran, kjer več od načelih FAIR lahko najdete. Kot rečeno, a ne, načela FAIR ne pogojujejo odprtosti podatkov, ne govorijo o odprtosti podatkov, ampak predvsem o možnosti ponovne uporabe. Podatki so lahko FAIR, če so odprto dostopni, pa tudi, če je dostop omejen. Po drugi strani pa tudi, če, kot smo že rekli, tudi, če samo odprete podatke, a ne, brez pripadajočih metapodatkov, recimo za opisa provenjence in tako naprej, še ne pomenijo, da so skladni z načeli FAIR. Načela FAIR, ne, kot smo že rekli, morajo biti uporabljene tudi za upravljanje dostopa in ponovne uporabe drugih znanstvenih sledkov. Recimo,
Če vi za podatke rabite posebno nek poseben programsko upremo, ki ste jo tudi ustvarili, ne, in če je to vaš rezultat, morate tudi to programsko upremo ustrezno predočiti, recimo z ustrezno licenco, odprto kodno, kakorkoli, da omogočite potem ponovno uporabo podatkov. Pol pa še, a ne, zelo pomembno je, da upravljamo s podatki na način, recimo tak robusten način, a ne, poskušajmo omejiti kakršnakoli tveganja pri hrambi in uporabi podatkov in drugih znanstvenih izsledkov. Skratka, poskušajmo to, bi rekel, izvajati po zelo standardiziranih, bi rekel, principih, a ne, ki pač v bistvu odpravljajo tveganja na čim večji, v čim večji možni meri. A ne. Zdaj, kateri pomembni elementi pri upravljanju podatkov v programu Obzorje Evropa se pojavljajo, a ne, kot prvo smo že omenili, trajni identifikatorji digitalnih vsebin, a ne, PIDI, potem zaupanje v redni repozitorij, to se dostkrat pojavi, smo že imeli, ne, zadnjič bomo danes to ponovili, načrti ravnanje z raziskovalnimi podatki, končnica DMP, Data Management Plans, in pogosto tudi, a ne, se pogovarjamo o licencah, a ne, tako da morbit bi se te stvari bolj podrobno ogledali. Zdaj, kar se tiče PID-ov, a ne, poznamo jih več, pač te PID-i so ključni pri zagotavljanju najdljivosti in trajnega dostopa do izsledkov raziskav, zato ker pač zagotavljajo dejansko neko trajno enolično povezavo in tako do izsledkov raziskav, kot tudi do drugih nedigitalnih objektov, recimo tudi zelo priporočeno je, da ko se prijavljate na razpise v Obzorje Evropa, recimo, da si pred tem, če še nimate, organizirate recimo ORSIT, ne, ali pa recimo, ne vem, da afiliacije označimo z določenimi enoličnimi oznakami, recimo tudi za projekte obstajajo enolične oznake. Skratka, čim več je takih enoličnih oznak, lažje potem, bi rekel, operativno delujete. A ne. Za digitalne objekte se najbolj pogosto uporablja DOI. Moram pa povedati, da tudi, čeprav vem, a ne, tudi EOSC razvija nek svoj PID, kajti sistem PID-ov, kajti ta DOI je pač povezan z določenimi stroški, a ne, in pač to predstavlja recimo na nek način problem. Recimo slovenski repozitoriji, repozitoriji slovenskih univerz, pa DEROS, pa še kak, a ne, ta sistem, te sistemi ne dodeljujejo oznak DOI, a ne, skratka, to je problem. Medtem ko ADP, recimo, mislim, da te oznake dodeljuje. Več o tem si lahko preberete na tej spletni povezavi, pač res je pomembno, a ne, da raziskovalci razumejo, kaj ti PID-i so in pa kakšen je njihov pomen. Te enolične in trajne oznake res pomenijo veliko lažjo in enostavnejšo operativno delovanje potem pri ravnanju, ne le z raziskovalnimi podatki, ampak tudi sicer v okviru projekta. Zdaj, zaupanje v redni podatkovni repozitoriji, a ne, imajo zelo pomembno vlogo, kajti v teh repozitorijih bomo shranjevali, a ne, in pa omogočali dostop do raziskovalnih podatkov. Zdaj, pogosto se sprašujemo, kaj to je zaupanje v redni repozitorij, a ne, in treba je narediti presojo, a ne, ali določen repozitorij je zaupanje v redni. Tukaj tudi raziskovalci verjetno bodo potrebovali pomoč strokovnjakov, recimo podatkovnih stewardov oziroma podatkovnih skrbnikov, ampak glede na to, da tega še nimamo, a ne, oziroma zelo nekatere institucije sicer imajo, ampak tega ni še tako razširjeno, če rečem bolj enostavno, je tudi po mojem mnenju zelo pomembna naloga knjižnica, ne, da pač knjižničari znajo, jaz pač v visokošolskih knjižnicah vem, a ne, da bi morbit te kriterije knjižničari lahko razumeli in pomagali raziskovalcem pri tem. Ne. Zdaj, kot smo že zadnjič rekli, ne, je pač eden izmed kriterijev, a ne, zaupanje vrednih repozitorijev, so določeni certifikati, ki temeljijo recimo na različnih standardih, recimo CoreTrust Seal, ne, potem recimo DIN, pa ISO standard. Ne. To so standardi, ki jih pač lahko pri tem
pri presoji tudi uporabimo. A ne? Potem se zelo pogosto uporabljajo oziroma tretirajo kot zaupanje vredni repozitoriji, področni oziroma specializirani repozitoriji, ki so pa priznani in se uporabljajo v določenem znanstvenem področju, tako razširjena uporaba, se pravi, ne vem, če eno specifično znanstveno področje in če pač poznate, a ne, da se v tistem raziskovalnem, da raziskovalno področje ta repozitorij uporablja, a ne, kot skupnost, a ne, potem verjetno je tudi, lahko govorimo o zaupanju vrednem repozitoriju. Potem so pa še splošni in pa institucionalni repozitoriji, ki imajo značilnosti, a ne, tukaj sem že omenil, da pač recimo Diros pa Rul, ne, bi težko govorili, da sta zaupanje vredna ravno z vidika zagotavljanja teh trajnih identifikatorjev, ker jih ne zagotavljata. Ne. Zdaj, če imamo pri člankih samih, ne, po mojem mnenju ni tak problem, kajti če bojo članki objavljeni recimo v znanstvenih revijah, ki člankom dodeljujejo te PIDE, recimo pač bolj ali manj urejene revije, dodeljujejo te digitalne identifikatorje, potem ni problem, ker pač v repozitorij lahko vložite članek s tem, bi rekel, digitalnim identifikatorjem in ga pač prinesete sabo. A ne? Bolj problem je, a ne, da pač potem podatki sami, a ne, bodo pa morali na nek način biti. Je, to je zahteva tudi, a ne, Evropske komisije bodo morali z nekim PIDOMIT-u označeni. A ne? Tako da, ne vem, teoretično gledano je lahko neka taktika na tem področju, da pač če ne najdete kakega ustreznega repozitorija, ga lahko, lahko podatke vstavite tudi v Zenodo, pa potem recimo meta podatke iz Zenoda, bi rekel, naprej v COBIS pa v repozitorija. Ne? To je tako, pač en tak možen korak. Ne? Ampak to bo treba urediti v Sloveniji. Ne? To spidi, to je izjemnega pomena in pač nekako smo tle zaspali in zadeva ni urejena, tako kot bi mogla biti. Zdaj, zaupanje vredni repozitoriji imajo pač neke funkcionalnosti, a ne, ki praviloma izpolnjujejo ta načela FAIR. Več o tem si lahko preberete tudi na OpenAIR. Upozarjam pa še nekaj, a ne, da pač obzorje Evropa je nabor razpisov, a ne, to ni en razpis, ampak je širši nabor razpisov in pač v bistvu je tako, da nekateri razpisi znotraj tega programa, a ne, bodo lahko zahtevali tudi, da bodo repozitorji, kamor boste shranili svoje podatke, morali ustrezati zahtevam EOSCA, standardom EOSCA in pa biti del te del federacije EOSCA. Ne. V tem primeru je to še dodatna zahteva in boste morali preveriti to še na portalu EOSCA. Ne. Preveriti, ali je nek zaupanje vredno repozitorij v EOSCO, ne, certificiran oziroma del te federacije EOSCA. V EOSCO se bomo pogovarjali zelo hmal spet, pač bomo ga predstavili in EOSCA, ne, deluje kot federacija različnih podatkovnih storitev oziroma teh različnih infrastruktura. Ne, in ja, v tem primeru bo moral ta infrastruktura biti v EOSCO, v EOSCO vključena. Tukaj je portal, ki vam omogoča, bi rekel, da poiščete ali pa da preverite, a ne, ustreznost repozitorija, se pravi portal za upanje vrednih repozitorijev, RIS3Data.org, a ne. Recimo, če pogledamo za ADP, tako so recimo različni zavihki, a ne, splošne informacije, upis repozitorija, a ne, certifikati in standardi, a ne, pač zagotavljanje kakovosti tudi pol in tako naprej. Potem je drugi zavihek, recimo, govori o financerjih in pa o instituciji sami, a ne, tako zelo pomembna informacija. Potem je tretji zavihek, ki govori v pogojih uporabe, a ne, oziroma o politikah, a ne, ki so vključene, recimo CESDA, a ne, Data Access Policy, zelo znana politika na področju družboslovja, to je standardna politika in pač, če to vidite, družboslovci, boste rekli, super. Potem recimo Digital Preservation Policy enako, a ne, to je nek standard, ki se uporablja zelo pogosto na tem področju. Potem kakšne so licence v podatkih, a ne, recimo konkretno CC0, a ne, in tako naprej, skratka, zelo podrobne informacije. In potem še recimo na koncu neki standardi, na katerih temelji, tukaj bi omenil predvsem metapodatkovni standard, DDI, a ne, Data Documentation Initiative,
Tako da v bistvu ta portal vam res lahko veliko pomena, ne, pri vašem preverjanju vaših tako repozitorijev, ki ga želite uporabiti, ali pa pri samem iskanju morebitnih podatkovnih repozitorijev z vašega znanstvenega področja. Zdaj, ena velika zadeva je načrt ravnanja z raziskovalnimi podatki. To je osrednji del ravnanja z raziskovalnimi podatki, je vzpostavitev in vzdrževanje načrta ravnanja z raziskovalnimi podatki. To je najbolj pomemben del upravljanja ravnanja z raziskovalnimi podatki in v bistvu to vam lahko delo zelo olajša ali pa tudi zelo zaplete, ukolikor ga ne naredite zelo dobro. Predlogo za to najdete na spletnih straneh Evropske komisije, a ne, bomo pol tudi videli, kako to zgleda. Se pa te predloge pač pojavljajo tudi sicer v drugih oblikah, a ne. V bistvu, kaj je načrt ravnanja s podatki oziroma DMP, a ne, če rečem tako, to je v bistvu nabor vprašanj. V tem primeru govorimo, če upam, da sem jih prav preštel, v 42 vprašanjih v zvezi z zagotavljanjem hrambe in dostopa do meta podatkov. Zdaj, jaz sem v teh navodilih zasledil in tudi pol sem se pozanimal, ni nujno, da to predlogo uporabite, ampak je pa nujno, lahko kjer v drugo, ampak je pa nujno, da načrt vsebuje ključne sestavine, ključne sestavne dele, a ne, v teh si bomo tudi ogledali, kateri so. Več v tem, kako se ti DMP-ji sicer lahko izdelajo, a ne, najdete tudi v Science Europe, bi rekel, navodilih te organizacije Science Europe, zelo dobra publikacija, vam morbit bo koristila, a ne. Se pravi, kaj je DMP, a ne, DMP je formalni dokument. To je pač nek dokument, ki ga bo tudi officer vaš v Bruslu ali kje so pač že, a ne, zelo natančen pregledov. Namreč DMP opisuje vse vidike življenjskega cikla podatkov, se pravi od organizacije digitalnega skrbništva in tako naprej, a ne. Med projektom in tudi po njem, a ne. DMP je del metodologije projekta. To pomeni, ko boste vi metodologijo pisali, bo tudi zbiranje ravnanje s podatki tam imelo pomembno mesto, a ne. In pa še to je pomembno, DMP je živ dokument, a ne. Se pravi, to ni dokument, ki ga vi zapišete, oddate in potem do konca nič naredite. Nenehno ga lahko ažurirate, ga obogatite, ga spremenite. Spremembe se lahko nanašajo na novo ustvarjene podatke ali pa recimo na neke spremembe vašega načrta, recimo, ne vem, sred projektov, sred projekta recimo spremenite odprto, bi rekel, omejite dostop do podatkov, zato ker ste pač recimo se odločili, da boste podatke patentirali, kar je mogoče, kar je dovoljena izjema, a ne. Ampak to je treba potem v načrtu spremeniti in pač natančno, bi rekel, opredeliti, utemeljiti, a ne. Dobre prakse teh načrtov lahko najdete na teh dveh portalih RIO, a ne, ali pa DMP online, ki so pravzaprav v bistvu repozitoriji javno dostopnih, bi rekel, odprtih načrtov ravnanja z raziskovalnimi podatki. In tudi moje priporočilo in priporočilo Evropske komisije je, da vi te podatke javno objavite, načrte javno objavite. Recimo kar v tem repozitoriju DMP online, zato ker vam lahko to samo koristi. Ne more vam škoditi, lahko vam pa koristi, a ne. Kdo drug vam lahko da kakšne pametne pripombe na to in pač ja. Tukaj je to spletno mesto, a ne, ki ga spletno mesto samega tega portala, a ne. Zdaj v bistvu tlele izberete Horizon Europe, a ne. To je spletno mesto, bi rekel, vseh razpisov, ki jih Evropska komisija ima. Tako da to je zelo en tak velik portal. Izberete Horizon Europe in potem še tako, a ne, tudi znotraj obzorja Evropa je obzorje Evropa je ogromno različnih dokumentov. Tle je iskalnik, recimo, če zapišete DMP ali pa data management plan, kakorkoli, ali pa sam data, takoj pridete do data management plan template, ne? Tako da v bistvu zelo enostavno. A ne? Potem zdaj trenutno ni v slovenščini, se pa mi trudimo v CTK, da bomo ta načrt prevedli. Smo v bistvu v tretjem branju, tretji reviziji, nekje na polovici. Upali smo že, da bo do konca tega tedna, ampak verjetno bo v naslednjem tednu narejen. Tako da
bomo to tudi posebej obelodanili, ko bomo imeli našo v naslednjih odprtih akademijah. Zdaj, kateri so nujni vsebinski deli DMP, vpis podatkov, natančen vpis ustvarjenih ali ponovno uporabljenih podatkov. Tle tudi, ko podatke ponovno uporabite, morate narediti načrt in v načrtu vpisati, da so ponovno uporabljeni in ta vpis ponovno uporabljenih podatkov narediti. Vključno z vsemi vsebinskimi vidiki, tipom podatkov, obsegom recimo podatkov in tako naprej. Potem nujno je, da vpišete protokole in standarde, ki jih uporabite za meta podatke, recimo standardne meta podatkovne scheme, in tako naprej. Kot sem rečeno že, priporočena je uporaba teh standardnih meta podatkovnih schem ravno zato, da je ponovna uporaba lažja. Potem vpisati morate PIDE, katere vrste PIDE boste uporabili za digitalne objekte, za avtorje, tako. Potem vpisati morate informacije o digitalnem skrbništvu, kako boste zagotavljali, se pravi, kakovost podatkov, življenjsko dobo podatkov, koliko časa bodo podatki deponirani, arhivirani, v načinu trajne hrambe, ali bo to zagotovljena trajna hramba, o dostopu do podatkov in pa seveda tudi o podatkih v repozitoriju. Potem vpisati boste mogli v načrtu metodologijo deljenja podatkov, predvsem kakšna licenca bo in kakšni bodo pogoji uporabe. Potem vpisati boste mogli tudi upravljanje z drugimi raziskovalnimi izsledki, ki so potrebni za uporabo raziskovalnih podatkov. Se pravi, recimo programska oprema, ki jo za to potrebujete, da lahko ponovno uporabite in tako naprej. Potem na koncu morate oceniti tudi stroške. To je zelo pomembno. Zakaj? Zato, ker ko bomo videli, stroški za upravljanje z raziskovalnimi podatki so upravičeni stroški iz pogodbe, vendar jih morate predvideti. Napisati jih morate v načrt, če jih ne napišete, potem lahko nastanejo težave. Stroški so pa lahko nastanejo pri ustvarjanju podatkov, pri vzdrževanju dokumentacije, pri hrambi, recimo trajna hramba lahko stane, recimo PIDI lahko stanejo in tako naprej. In tudi stroški osebja, ki bo skrbelo za to, recimo ne vem, če boste kake podatkovne stjuarde posebej najeli za to, lahko navedete to kot strošek. Se pravi tudi, ampak mora to biti v načrtu jasno utemeljeno, ne sme biti kar tako. Zdaj, ključna stvar v tem načrtu ravnanja, v DMP-ju, v načrtu ravnanja z raziskovalnimi podatki in sicer tudi pri zagotavljanju ponovne uporabe je pa, da znate vpisati izvor podatkov, tako imenovana provenjenca. To je izjemnega pomena. To pomeni, to so te bogati metapodatki, ki opisujejo predvsem vsebinski vidik, tehnični vidik in organizacijski vidik ustvarjanja in pa uporabe podatkov. Zdaj, izvor podatkov, to provenjenco lahko dokumentirate, lahko tudi po nekaterih standardih, ki so vam lahko, kot priporočilo, kako boste to naredili, recimo PCCS, DataCite, etc., etc., več si lahko preberete na tem članku. Recimo, mi smo naredili en poskus, neko lidersko snemanje v CTK, recimo vpis izvora podatkov, recimo v prvi točki smo bi morali, če bi šli v to, mislim bolj natančno, naredili najprej, vpisali pripravo na meritev, vpis in pripravo inštrumentov za merjenje, podatki v kalibraciji in tako naprej. Potem bi v drugi točki bi vpisali različne nivoje, s kakšnimi podatki bomo sploh ravnali. Prvi nivo ravnali bomo s surovimi podatki, drugi nivo, potem bomo te podatke predelali, bodo izpeljani, potem bodo normirani. Četrti nivo, recimo, bo v liderskem snemanju nastane nek zemljevita na koncu iz teh podatkov. Skratka, vpisati to in potem tudi te podatkovne sete posamezne, ustrezno objaviti. Pač recimo ni nujno, da vse, pač to mora raziskovalec sam oceniti. Na kak način objaviti, da bodo lahko ponovno uporabljeni. Potem dokumentacija ustvarjenih podatkih, recimo člani merilne ekipe, zahteve za pridobljene podatke, metapodatki v zajemu podatkov, se pravi, na kak način smo jih zajemali. Potem recimo podatki, ta standard zahteva tudi podatke o kalibraciji instrumentov.
pa recimo programska oprema za zajem in obdelavo. Ne? To je tudi, pač, po mojem, mora biti kar del vsakega upisa te provenience. Ni pa nujno, da vse to uporabiti. To je tudi zelo odvisno. Ne? Področje raziskovanja, raziskovalnega področja ali pa tudi same raziskave. Ne? Lahko samo del tega, ampak ta upis ne bo zelo širok in bogat. Ne? Ne bo čim bolj, bi rekel, usmerjen v to, da da se drugi uporabniki lahko potem znajdejo, a ne, pri ponovni uporabi. Zdaj, to provenienco lahko damo tudi recimo v repozitori, potem v obliki kake datoteke, posebno recimo, ajde, readme se pogosto uporablja, ampak še bolje pa je, da podatke vpišemo v podatkovnem članku in ga objavimo v podatkovni reviji. A ne, in podatkovni članki ravno to opisujejo, temeljito opisujejo nabore podatkov, običajno pa potem ne vključujejo nobene interpretacije ali razprave. A ne? Se pravi, kvečemo v metodah zbiranja podatkov ali pa recimo obdelave podatkov lahko razpravljamo, ne pa recimo znanstvene zaključke na podlagi teh podatkov. A ne? In v teh časopisih, v revijah, kjer to objavite, običajno gredo te podatkovni članki skozi recenzijski pregled in to je izjemna priložnost, da dobite ustrezno recenzijo potem strani drugih raziskovalcev, a ne, in pač to pol pripomore k temu, da, se, da je DMP še, oziroma da je ta izvor podatkov še bolje upisan. Ne. Tukaj imate dva linka, kjer si lahko to preberete, če po, recimo to je data in brief, a ne, časopis, podatkovni časopis. A ne. Tukaj je pa recimo en članek, mora biti, si pol podrobneje ogledamo, pa skratka, ki opisuje način ustvarjanja in pa, bi rekel, uporabe potem teh podatkov. Ne? Se pravi, podatkovni članka, ne? Data article. To je zelo priporočljivo in s tem boste tudi potem recimo pri, če v načrtu to predvidite, boste pol verjetno kako točko več dobili tudi pri samih ocenjevalcih. Ne? Tukaj je recimo načrt ravnanja s podatki tako zgleda v angleščini, a ne? To je nabor tih vprašanj. Kot pravimo, ne? Mi pa pripravljamo zdaj ta prevod tega templeta v slovenščino in prevedli smo ga, ampak zdaj smo nekje na sredini tretjega redakcijskega branja, potem bomo to dali verjetno še v kako branje kakim kolegom, recimo morda na Research Data Alliance, če bodo pripravljeni ali pa komu drugemu. Potem bomo pa to dali v javnost, a ne? Se pravi, bomo naredili tudi eno predstavitev in si bomo to ogledali bolj podrobno. Pri nas. A ne? In seveda spojasnili, a ne? Bomo poskušali pojasniti, kaj ne bo v posameznih segmentih. Zdaj, roki za oddajo DMP, a ne? Običajno je to nekje v nekem pogodbenem roku, ki je običajno rok je 6 mesecev od podpisa pogodbe, lahko je pa drugačen, sem to je določeno v pogodbi sami. Zdaj, pri projekti, ki trajajo več kot 12 mesecev, ta DMP potrebno tudi obvezno žurirati, in tudi v koncu ga je treba žurirati, okolikor pride do kakih sprememb, pa ne, bi rekel, odklon recimo končnih, bi rekel, končnega načina organizacije podatkov glede na načrta. Ne. In še enkrat, DMP je živ dokument. Ne. Vsaki spremembi ga lahko ažurirate, recimo tudi ob nekih doseženih ciljih, a ne, recimo, ko arhivirate podatke v repozitoriji, ali pa recimo spremembi politik, če, kot sem že omenil, če odkrijete neki inovacijski potencial, pa pač enostavno podatke, bi rekel, na drugačen način prezentirate. A ne? Kot rečeno, priporočamo, da so DMP odprto dostopni pod pogoji licence CC BY, razen v izjemah. Zdaj, kaj morajo pravzaprav pol torej, če naredimo en rezime, raziskovalci narediti? Ne? Upravičenci oziroma potencialni upravičenci morajo z raziskovalnimi podatki ustvarjenimi v okviru projekta ravnati odgovorno, skladno, z načeli fair in pa skladno s sledečimi ukrepi. Vzpostavitev in redno posodabljanje načrta ravnanja s podatki. Arhiviranje podatkov v zaupanje vredne repozitorije. A ne? In to v rokih, v najkrajšem možnem času, najboljše takoj, ko podatki nastane, ampak to običajno ne gre, ampak v najkrajšem možnem času, ampak skladno z roki, ki so določeni v DMP. Kot smo rekli, ne, če bo nekdo zahteval EOSC, mora biti tudi del te federacije, tak repozitorij.
Potem, ko so enkrat arhivirani, morajo zagotoviti odprti dostop podatkov do podatkov zaupanja v rednem repozitoriju, takoj, ko je to mogoče in v skladu z roki zapisanimi v DMP in pod pogoji, ki jih bo določila zadnja verzija odprte licence CC. CC BY ali CC nič ali je enako vredna. In kot smo že rekli, po načelu odprto, kolikor je mogoče, zaprto, kolikor je nujno. V repozitoriju je potrebno zagotoviti tudi informacije o kakršnikoli drugih raziskovalnih izsledkih, se pravi v urodjih, instrumentih, potrebnih za validacijo podatkov in za ponovno uporabo. Zdaj pa izjeme. To smo imeli že pri objavah, tudi tukaj, oziroma rekel pri splošnih načelih in tudi tukaj, podatke ni potrebno odpreti, ali pa podatke ne odpirate, če bi odprti dostop do podatkov ogrožal zakonite interese upravičenca, vključno s komercialnim izkoriščanjem. Govorili smo o inovacijskem potencialu in patentih in tako naprej. Če bi odprti dostop bil v nasprotju s kakršnimi koli drugimi omejitvami, zlasti s konkurenčnimi interesi, recimo Evropske unije ali pa naše države ali pa recimo z varnostnimi vprašanji, etc. etc. Omejitve dostopa lahko naredite, morajo biti utemeljene v DMP, ampak nujno je potrebno narediti metapodatke. A ne? Se pravi, fair pomeni, ne pomeni to, da je vse odprto kar tako, ampak pomeni predvsem to, da je zagotovljena celovita informacija o podatkih samih. A ne? Če so pa odprti, pa super. A ne? In dejansko so metapodatki pravzaprav po moji oceni ključni pri tem. A ne? Zdaj, kar se metapodatkov tiče, morajo biti dostopni pod pogoje licence CC 0 ali enakovredne, morajo temeljiti na načelih fair, se pravi, morajo ponovno uporabo omogočiti, naj bodo strojno obrljivi, pravzaprav je že skoraj to zahteva, čeprav piše, kjer se pač to da. Ne? Minimalne informacije, nujne informacije, ki jih morajo metapodatki zagotavljati, so podatki, se pravi, upis podatkov, a ne, datum arhiviranja, avtorji, podatki v repozitoriju, mora biti ta časovna zapora, potem morajo biti podatki v projektu, ime projekta, akronim, številka, PIDI, se pravi za podatke avtorjem, če mogoče za organizacije, PIDI za pripadajoče objave in druge raziskovalne izsledke. Ampak to je minimuma. Upis podatkov, a ne, to je ta tudi provinjenca, ne bo tlenot, ne bo čim bolj bogata. Tu se splača potruditi. Ne? Stroški ravnanja s podatki so upravičen strošek po pogodbi o financiranju, ampak treba jih je upisati v DMP. Brez tega boste lahko imeli probleme. A ne? Kot smo že omenili, hramba, strojna oprema, osebje, priprava podatkov za arhiviranje, stroški storitve, repozitorija, etc. Zdaj, zelo v DMP je treba tudi navesti odgovorno osebo za ravnanje s podatki in opredeliti pristojnosti odločanja. To pomeni, da določite, kakšne pristojnosti ima ta oseba. Obvezno navedite tudi način zagotavljanja trajne hrambe, ter predvidite potrebne vere stroške za to. Ne? In še, če je konzorcija, ne, je treba tudi te stroške medsebojno, bi rekel, uskladiti. Zdaj pa še nekaj koristnih povezav, a ne, bi rekel, ravnanje z raziskovalnimi podatki. A ne. V bistvu je to povzetek tega, kar smo že noter videli. Ne. Recimo, morda pa še samo omenim, ne, fair sharing portal v zvezi s standardi glede deljenja podatkov, potem recimo navodila različnih infrastruktur na posameznih področjih, recimo na medicini, medicin bo verjetno šel na Elixir, ne, družboslovstvo na CESDO, a ne, in tako naprej. Potem recimo podrobnejše informacije o metapodatkovnih standardih na posameznih znanstvenih področjih, a ne, DCC, Research Data Alliance, ogromno o tem piše tudi. Potem recimo kako povečati dostopnost podatkov, potem raziskovalni, bi rekel, načrti oziroma dobre prakse na področju DMP, potem recimo pri priročniki za data stewarde in tako naprej. Skratka, kup nekih povezav, ki si jih lahko preberete. Tako. Tu so še potem povezave naprej. In zdaj za zaključek bi omenil samo še to, upam, da vam nisem preveč zatežil s časom. Zdaj, te informacije morajo priti do raziskovalcev. Najditi moramo pot, ker ko gledam prijave, vidim, večinoma se knjižničarji prijavljajo, najditi moramo pot, kako do raziskovalcev. Jaz vas vabim, da se vključite v to našo odprto akademijo. Tukaj potrebujemo več ljudi in bolj interdisciplinaren pristop.
Med nami pozdravljam Nano Turka, ne, ki se je prva odločila in se je vključila. Ona bo pokrivala področje medicine in zdravstvenih ved. Za vsa znanstvena področja oziroma vede bi potrebovali strokovnjake, a ne, in vsi ste dobrodošli. Tako da res v bistvu na tej točki bi izrazil neko, kako bi rekel, željo, a ne, naš skupni cilj bi mogel biti, da bi te informacije raziskovalcem podali in da bi tudi skupaj njihove probleme reševali. Kaj ti verjetno v prihodnem letu bo zelo težko, da bo ta mreža podatkovnih stewardov delovala na tak način, da bodo raziskovalci dobili ustrezno podporo. Bomo morali ogromno odgovornosti, pač jaz za Univerzo v Ljubljani lahko rečem, ne, prevzeti sami. Rabimo tudi kolege za promocijo, kolege za kakršnekoli druge aktivnosti, a ne? Tako da še enkrat, če se kdo želi učlaniti ali pa da rečem vključiti, ne učlaniti, ker ni to neka formalna obveznost in tudi od nobenega ne pričakujemo, da zdaj, a ne, se vedno najde čas za nas, a ne? Imamo pa tedenske sestanke, včasih tudi dvakrat na teden. Javite se Tilno in Miti in lahko z velikim veseljem vas pričakuje.